V Južnem Sudanu se dogaja spopad med dvema večinskima plemenoma, ki sta se oba dva prej skupaj borila v vojni afriških sužnov proti lovcem na sužne, arabcem na severu. In sta sodelovala v tisti vojni skupaj z Nubami, Šiluki in drugimi ljudstvi v afriškem delu Sudana. Vmes sta se pa tudi enkrat sama med zboj tepla, ker je njihov vodja plemena, recimo Nuerov, pristopil k arabcem in se boril nazaj proti svojim soborcem. In zdaj se nekaj podobnega zgodilo. Isti Riak Mačar, ki je vodja drugega največjega plemena, se pravi Nuerov, in je bil podpredsednik v vladi do julija lani, ko ga je predsednik Silva Kiir, ki je pa vodja Dink, vrgu iz sedeža. In potem še par takih potez potegnil, se pravi Dinke so potegnili več potez, v katerem so kazali, da ne zaupajo Nuerom, s katerim zdaj sedijo v vladi, ne zaupajo predsedniški garde, recimo, in spopad se je začel prav zato, ker je Dinka in predsednik Sudana razoroževal predsedniško gardo, v kateri je bilo velik Nuerov, in oboroževal z istimi puškami Dinke. In tako so se Nueri uprli, tisti, ki so jim pobirali orožje v predsedniški palači, in ga dajali Dinkam. In v tistih spopadeh je bilo nekaj takrat pobitih, ampak to je pa takoj eskaliralo, to se je razširilo po celi državi, po celem Južnem Sudanu, sploh na oljna polja, kot da je pa bogatstvo, s katerim se lahko fajtaš. Ne? Če imaš nadzor olja, se ti lahko boriš, če nimaš olja, kako boš. Ne? Samo od humanitarne pomoči se težko fajtati. No? No, in tako je prišlo do vojne, ki je vzela do danes, v teh dveh mesecih pa pol, treh, več kot 10.000 žrtv in jih prepodila z domov vsaj milijon. Spopadajo se pa seveda za nadzor naftnih polj. Tako kot so se prej skupaj proti arabcem, zdaj, ko Riak Mačar, ki je vodja Nuerov, tesno sodeluje z arabci in dobiva tudi pomoč, vojaško pomoč iz Kartuma, od diktatorja Omarja Beširja. Mačar mogoče ni ustvaril tega upora, mogoče ga ni načrtoval, ampak tudi je težko danes špekulirati, ne? Težko biti siguren, ampak dejstvo je, da so ljudje, plemena, afriški ljudje, pograbili možnost, da se tepejo iz nekega obupa, ker jim drugega več ne ostane, kao, ker se jim stanje nič ni izboljšalo z odcepitvijo in z razglasitvijo neodvisnosti leta 2011. Podobno, kot se nič ni izboljšalo Nubam, pa ljudem v Modrem Nilu, pa v Darfurju, in se to kaže na to, da je interes, da so ljudje brez vsega, da se ljudje ne razvijajo. Ta večina denarja, ki prihaja recimo iz sploh Zahoda v Južni Sudan v obliki humanitarne pomoči, pa pomoči za razvoj, je bil večinoma ves pokraden. Kradel so ga tako Dinke kot Nueri, to je bila kakor druga nafta, še ena nafta. Sami ne proizvajajo nič po 25 letih vojne, še prejšnje vojne skupaj, a ne pa petih letih samo premirja. V resnici Južni Sudan nič ne dela, da bi lahko jedel. Ne lovijo niti rib, niti sadijo, niti pasijo kos, niti izvažajo čisto nič, samo nafto. A ne? V takih pogojih, ko je država totalno sesuta, pa je pomoč vsa ukradena, pa ljudje vidijo, da ne bo tistih šol, da ne bo tistih cest, da ne bo tistih transportnih povezav, da ne bo tržnic, da nič se ne razvija, ampak jih v bistvu terajo vsi skupaj, cel svet jih poliva, kar zrkante, tako kot so indijance, tako kot so aboridžine. To čutijo, zdaj je znanje na voljo, mi lahko gledamo iz zgodovine, kako so kako smo prišli do zemlje, kako so drugi Arabci, Rusi prišli do zemlje. In zaradi tega verjamem, da se je ljudstvo uprlo iz obupa, se pravi zato, ker ne vidi nobene prihodnost pri taki razdelitvi sveta.
Darfur je del sudanskega problema. Jug je zelo podoben velik del sudanskega problema. Nubske gore, pa Modri Nil prav tako in na provinca Abjej prav tako. Problem Sudana je gotovo rasizem. Spomnimo se, da so bili ljudje suženi še pred kratkim in, da se, in še danes so suženi in zdaj imamo bolj mehkimi prijemi. Še danes jih pobijajo tiste, ki so nekoristni za sužne. Nasploh tudi dobrim, fizično zdravim, krepkim sužnom cena pada, ker je industrijski svet med tem razvil stroje in stroje nadomestujejo, zamenjujejo sužne. In Sudan je največ tak, največji država v Afriki z največ sužnji še danes, z največ staroselci recimo, ki se jih lahko strela, v boj črnca arabske sodišče spregledajo skozi prste. In v Darfurju je značilno, a ne, da so se domačini tam skušali zaščititi pred etničnimi spopadi z porokam, recimo, pa s sodelovanjem, recimo, nomadski pastirji, ki so pasli, so vzeli past še krave od kmetov, recimo, in kmetje so jim zato v povračilo dali nekaj zelenjave, nekaj krompirja, nekaj pridelkov. Ne? Ljudje so iskali na vse načine, kako še ne pobili med sabo, ker so prišli z vseh koncev v Darfur. Darfur je voden rezervar na robu Sahare in tam je največje jezero pitne vode in tam voda je. In če gledamo na zemljevid, vidimo, da je 2000-4000 km ni nič okrog, nič takega, nič vrednega. Ne? To se pravi, sem je vse bežal, ker se je začela sahelska suša oziroma klimatske spremembe, ki so povzročile, da je manj držja, recimo, da se Sahara šir, so prsile ljudi, da bežijo od usihajočih virov, kjer je edin še voda in voda je v Darfurju. No, in zato je tam ulik afriških in arabskih plemen, ki so pa zdaj vsi enake barve, odtenka kože, pravzaprav, ker so se ženili med sabo načrtno, da bi da bi se razumeli lažje, ker če si ti uženen, če imaš ti žlahto, potem si ti prsile raziskati, kakšna je ta kultura. Se pravi, se jih ne da tako izi razdvojiti pa skregati med sabo. Isto so delali v primerih kakšnega spopada, če je bil, če kdo umrl, recimo, so zmeraj imeli tako imenovane posvetovalne svete ali pa sodišča pod drevesi, kodr so na očeh vseh živali, rastlin in tudi ljudi razsodili nek krn davk za vsak ubitga v oblik kamel, kos, krav in čez to plačal, tist pleme, tist klan, ki je bil obtožen, da je storil zlo drugemu, so se potem strasti pomirile. No, ampak tako navadni ljudje, a ne, dočin, svetovna politika, svetovni interesi so pa zmeri skušali razdreti eno skupnost in uporabljati ljudi, da drug drugega fajtajo, magar da se pobijajo in to na taktiki ubij sužnja s sužnjem. Ti dobiš nove države, če jih očistaš ljudi, tako da razširaš govorice, laži, orožje, da huškaš, a ne? No in Darfur je tudi tak tipičen primer, zaradi tega se tam tudi celo uporniki med svoj deli zastopijo, ker so se tuji interesi vtaknili zraven, predvsem arabski iz Kartuma na Nilu. Darfur leži na zahodu, je nebolj zahodna provinca, meji s Čadom in Centralno Afriško republiko. In tam je malo drug islam, kot je recimo v Kartumu, recimo, kot je vahabitski, ne? Je prišel v Savski Arabije, ker Arabci usvajajo Afriko in to potom kapitala, ki ga selijo po bankah, prek bank in v detični državi lahko agentje, ki delajo za interese te arabske države, pokupijo lokalne župane, dajo jim Land Roverje in on delajo za njihove interese proti lastnim ljudem, ki so jih nastavljen voditi. Afriškim ljudem. Nub je ben navi točno, ker jih nikoli še nihče ni preštel. Od pol milijona do 2 milijona še vedno v gorah, tako jaz ocenjujem. Ki se zauzemajo, ki se branijo, ki se borijo za pravico ostati Nuba. Da ne bodo arabiziran, da ne bodo islamiziran,
in se hkrati tudi branijo in borijo, da bi postali tako kot ljudje v Južnem Sudanu, v Dinke, v Eri, ki je neka druga kultura, nomadska kultura, nube so kmetje, so tisti, ki verjamejo, ker boš žel, ker boš sejal, to boš žel. Ne? In zato nočijo v begunsko taborišče Ida, ki so ga nastavili v Južnem Sudanu in 60 km od meje, oziroma ga uporabljajo zgolj za dobavo oziroma podporo, oziroma tam so njihove žene, tam so njihovi otroci, tja se hodijo rehabilitirati, tja se hodijo ljubati, tja hodijo jesti in isto časno iz Nubska gora nosijo hrano za njih, kadar ne viči rakota iz tega taborišča Ida, ki ga pa zdaj Združeni narodi hočejo premakniti že let pa pol čist nekam drgem, oziroma neče tako drgem 300 km, ampak bližji arabskim garnizonom, kodr so vse poti kontrolirane od arabcev, poti Snubske gora vodijo torej iz Sudana, iz severnega Sudana, iz gora čez savano in tam jih bodo lahko nadzorovali, da bojo mogli nazaj hoditi. In to mi vsi verjamemo, da je trik, ki ga vodijo Arabci oziroma še kakšni drugi interesi zadej skupaj z njimi, se pod nubami cel svet, da se razumemo. Cel svet hoče, da grejo ven. Cel svet hoče, da zapustijo državo kosti svojih prednikov. To pa zato, ker imajo tak dogovor z Baširjem, ki je prepustil Južen Sudan pa nafto, kao, ampak samo navidezno. To ni bom kol zares, to so zmeri figo držav, že brez to vem. Imam prijatelj na Sudanu, v Sudanu, na severu. In zaradi tega zdaj, ker so spopadi v Južnem Sudanu, smo to področje Krohija, Ida, taborišča, zdaj kontrolirajo Nueri. Riak Mačevi Nueri, ki sodelujejo z Arabci, ki dobivajo orožje od Arabcev iz Kartuma, pod Dinkom, s katerim so se prek skup borili v vojni proti arabskim lovcem na Sužneja in skupaj z Nubami, in skupaj s tistimi modrem Nilu, ki so pa še čebelj pozabljen, pa čist pozabljen, zaradi tega, ker nismo uspeli Džordža Klunija kaj spraviti, ker nismo pripeljali v bistvu nobene velike ličnosti, ker je bilo nemogoče še slo novinar, ko El Jazeera je sam, to Ano Kavel, no, ki jo večkrat vidiš na El Jazeera, poroča iz Džube, nisem mogel spraviti v modri Nil. Ker je očitno, so taki interesi. No. In zato bo zdaj zelo tvegano iti nazaj v Nubske gore, ker ja, je treba iti dejansko proti celemu svetu. Tokrat niso samo Arabci, kot v prejšnji vojni v Nubskih gorah, ki so oblegali z več obleganimi obroči in se z njim nekako dal zmen, če se jih šarmiral, on pa tebe, se za šarmantni, ki hodiš, ali veš, da si šel skozi magar s kolesom, pa po luft klubam, da se ne da ne po luft, pa ne po zemelj. Oziroma, za po zemelj imam od Sulemana novico, da se da so šli nikoga rešiti, da furci so zdaj tudi v Nubskih gorah, a veš, pa Modri Nil, ne, to je ena fronta, ena uporniška skupina, vsi so se združili, da tako imenovan SRF, Sudan Revolutionary Front, in Darfurci, uporniki so zdaj tudi v Nuba, koliko so Nuba v Darfurju, in da bi on morda lahko organiziral tako, kot je že prej, da so meja pripeljali decembra, 17. decembra iz Nubskega gora v Južen Sudan, ampak jaz se zavedam, kakšne sitnost so to bile. Tisti, ki so meja pripeljali, ne, so se potem prav tako zatekli v taborišče Združenih narodov, na 6-7 vojakov iz Darfurja, upornikov. In niso upali nazaj, mi je OZN rešil, on se pa obtečal in so se zelo bali, da bojo Nueri, Kamačarja, ki so zdaj z Arabci, z vladnimi, prišli po nas, po njih in jih ustrelili noter v taborišču. Ja, ko smo bili skozi na vezi z njima, veš, tist mobitel tam, transmiter v Bentuju, na naftnih poljih, ker smo bili v bazi OZN, ne, na varnem, na videzno na varnem, je delal in še danes dela in a veš, sem bil skozi z njim na vezi, pa ki so že mi dvoj detela. On je prav, da je v Džubi in da bi šel biti z mano, ampak to je tvegan. Če grem za sovražnikom Arabcev pa za sovražnikom Nuerov, je lahko še bolj navarno, ker če gre sam pa me dobejo, pa če me ne prepoznajo,
Na Brdit se spustijo, ampak pa spet verjetno kakšna podkupina za to potrebna. Ne? Tam se vse da zmeniti, samo moš podkupovati. Jaz pa podkupujem ne in sem proti temu. Jaz sem bolj za tist, da se pripričamo za sodelovanje in to pa zmeri traja velik časa. Da ti enega komandanta, ki je pripričan v zaroto, pripričaš, da ti pomaga. Ampak če me pa prodali, če pa vedel, kdo sem, pa če bi vestil kartum, pa rapce, pa degun, pa furajo doli, pa lahko spet cel hodič, ker mene ne smejo še enkrat dobiti. Takrat en let potem, ko sem prišel z Darfurja, ko sem se prvič vrnil še enkrat iz Darfurja in to nesel sem kamere dol, takrat je prišlo sporočilo na naš konzulat v Kairo iz Kartuma, iz visokih inštanc, da protestirajo, kar Križnar počne in da če me še enkrat dobijo na svojih terenih, ne bo nič več sojenja. Tako da, kar to pomeni za Nube, ta vojna na jugu Sudana, to, da ni več dobav, da še tistih nas ni, ko smo preh prišli, nek par, štiri, pet ljudi, da si obiskovali Nube. Lanskrat smo bili gotov, tri je tam. Jaz sem bil večino leta in spremljamo, dokumentiramo, učimo domačine, kako snemati, kako editirati, kako pošiljati na YouTube, kako kamorkoli linke posoditi. Zdaj se lahko zgodi, da bo arabska vlada to izkoristila, imajo na jugu partnerje v bistvu, nuersko pleme, čeprav črnsko je njihov partner in zdaj lahko lažje sestajajo Nube. Potem si pa z Nueri, z reka Mačarjem, razdelijo naftna polja, ker bojo toliko močnejši proti Dinkam. In zato je v Luft nova vojna, nova strašna vojna. Ne? To, kar mi slišimo o pogajanjih, pa to je vse blabla, jaz sem bil prisoten na teh pogajanjih, pa sem spremljal vse te pogajanja 30 let. To zmeraj nekdo kup pogajanja, nekdo jih organizira, ima prazne hotele brbiti, ali pa ki mu nekdo plača za to. Ali pa. In Slovenija, no, smo zdaj da skozi pogajanja so skozi v Katarju. In tam to kupujejo, ubijajo v bistvu upornike z udobjem. No. Če si tam tri mesece v hotel s petem zvezdicam, ti pozabiš, zakaj se sploh boriš, zakaj se sploh uprl. Na to ni za računati. Da je svetovna skupnost kaj naredila, verjamem, da bo samo če bo videla. In zato mi snemamo, mi hočemo jim dati možnost, da bomo stalno jih gledali preko Skype-a. No? Zato da imamo, lanske smo zlifrali tri satelitske modeme, mislim, diše, te velike, poleg takih satelitskih navadnih, kot Italija recimo. Imamo tudi tri te velike in ni čuden, da nas ne podpre svet, kako je možno, da posod se elektrificira, posod se dela satelitsko ali pa internetno omrežje, samo tle pa ne. Tle še knjih iz pred prejšnje vojne, 15 let nazaj ni več, še knjih ni več, kulijev ni več, ni painkillerjev, ni zdravil. Nobenega udobja, absolutno nobenega udobja, eno sama bolečina, eno samo iztrebljanje, pobijanje ljudi, vsak dan redno, skozi imaš helikopterje, oziroma Mige, oziroma Antonove, ruske bombnike. In ljudi rešuje sam to, da je tako dobro razvil tehniko, kot v Vietnam med ameriškim bombardiranjem, da čim zaslišal, so že na glavno to luknjo, ali pa v Utlin. Foxhole so vse posod skopali in se na glavno trmiče, pa kljub temu še zmeraj umirajo. No in to mislim. Omer Bešir je začel izdajati skrivnosti El-Kaide, ki je bila ustanovljena v Sudanu. Mislim, da en let po dogodkih 11. septembra 2001. Bin Laden je živel v Sudanu do leta 2006. Ne, 96, do leta 96. In seveda je Beširjeva security obveščevalna, ki je v resnici vlada Sudanu, mrske vene. Pri tistem prvem napadu na World Trade Center
v 90-ih letih, mislim, da je 97, ko so zapeljali samo en ogromen tovornjak na parkirišče pod World Trade Centrum, ampak ni zadosti eksplodiral, da bi se ga podrl, ne, so bili zraven 3 sodanci. Zato najprej zaradi tega, ker se Bešir znajde in zna trgovati, drugo pa ostaja tam tudi, ker je dovolil odcepiti do Južnega Sudana brez vojne po tistem referendumu leta 2011 in je v bistvu naš človek, Francozi, Nemci, Angleži, Italijani, Skandinavci so vsi prepričani, tudi Američani, da ni bolj povoljnega človeka v Sudanu pod soncem, da bi lahko predstavljal Sudance. Kljub temu, da ga je Haaško sodišče razglasilo za največjega vojnega zločinca, da je kriv 4 največjih zločinov proti človeštvu, vključno z genocidom. Pa še nekaj je tudi, no, Bešir je prišel na oblast močjo islamistov, no, tudi naš tudi manj je islamist, ne. In jaz jih zastopam, ne, oni se hočejo s pomočjo vere obdržati, pa še pogruntali so, da je to lahko edin, kar ščit ta del sveta pred to globalizacijo oziroma amerikanizacijo oziroma našimi interesi, da se uprejo na islam. In, a ne, tako kot Kitajci na komunizem, s tem ti upleduješ državo, ker kontroliraš take množice, ki imajo nekaj skupnega. In Bešir je prišel na oblast pred 94 leti s pučem, s pomočjo islamistov. Kasnej od njih je bil odvisen in zaradi tega se je začela, mislim, se je nadaljevala vojna proti Nubam in proti Darfurcem in proti jugu in vse tisto. Ko je pa pogruntal, da se lahko pa namest islamiste naslon na Kitajce, ki hočejo njihovo nafto in 80% nafte gre iz Sudana na Kitajsko, je pa začel udrivati islamiste, se jih narab več, v bistvu se mde Kitajci, ki so še močnejši sila, ne, za njegovo kliko, za njegov lobi, vojaško hunto, za njegove 3 plemena, to so 3 plemena, ki so v glavnem z Beširjem v Sudanu, od nekog 300-400 recimo. In ti nadzorujejo cel Sudan, prej so celega, ne pa sever nadzorujejo. Nafto pa hoče tudi biti nazaj, tisto, ko so jo kao mogli dati s tem, ki so podprli Ingenuera Mačarja, ki zdaj za njih dela in bodo razdelili nafto drugač. A veš, drugač, kot je v tistem Comprehensive Peace Agreementu iz leta 2005, ko je bilo konc tiste državljanske vojne, ki je trajala 21 let, recimo, povzira 2 milijona ljudi, što so velike številke, pa 5 milijonov je prepodila z domov. To so ogromne številke, to je skupaj s Kongom največji umiranje po drugi svetovni vojni, ne, na planetu. Ampak v Kongu nič ne slišiš, pa v Sudanu nič ne slišiš, zmeraj slišiš v Siriji, slišiš v Iraku, slišiš v Ukrajina, zaradi tega, ker so to mestni ljudje, brez tega, če to ne upoštevamo, se to ne da nič zastopiti. Mestni ljudje, pa tudi verjeti se ne da. Tle so civilizirani ljudje, so urbani ljudje in naš narod, ki je tudi urbani in civiliziran, se lažje poistoveti z zatrpljenjem nekoga, ki živi v hišah, ki ima podobne kavbojke, majco, očala, kompjuter in umira zdaj tam, ne, kot pa z nekimi, kot mi verjamo, to so divjaki za nas. Za nas so v Južnem Sudanu divjaki in se vedejo divjaško in počnejo grozodejstva in je delno res. Samo pozablja se pa, da so ti ljudje so žrtve kolonialnih vojen za nadzor Afrike in v bistvu so v vojni non-stop, odkar so prišli Arabci, pa potem Britanci, pa Francozi, pa in stalno jih, veš, ker so staroselci, podobno ubijajo med sabo, kot so Indijance. Taktike so čististe, divide and rule, divide empera, pa ubij sužnja sužnjem. Če so ljudje neizobraženi, ti ga lahko obrneš, a veš. Ti ga lahko pripričaš, da verjame, da se bori za svoj pleme, za svoj klan, za svojo družino, dela pa za tvoje interese. Ker on ne vidi celega sveta, pa kako je drgeti, pa koga vleče nitke po svet zares. On ne vidi korporacije, da korporacije danes vladajo
korporacije, recimo, ki so najbolj organizirane, množice, združbe ljudi, lobiji korporacije, recimo, nastavljajo vlade, pa da lažejo v medijih, pa da ustvarjajo percepcijo človeštva. To so korporacije. In on, pač tam, ki ima samo palco, pa šlape mogoče, pa 10 krav, recimo, pa neskončno ravan, v kateri se več ne zgodi brez božje volje, ker je narava tako močna, da je popolnoma določa, koliko boš lačen, koliko boš žejen, koliko boš, da boš umrl, če se boš umrl, a veš, nič ne moreš ti po svoji volji izbirati. Narava je vse prežemajoča, ni urbanga, ni civilizirana, ni strojev, ne? Ni nekaj, ki bi te pomagali. No, zato, ker so ti ljudje res indijanci in indijance pobijamo, bar ne, se to je normalno, se to smo jih, se, Rusi so jih proti Sibiriji, Amerikanci so jih, oziroma Španci, Francozi v Južni Ameriki, Angleži, Francozi kasneje do Kalifornije, Angleži tudi v Avstraliji, v Afriki so jih pa itak vsi pobijali, veš. Če se zavedeš vse te zgodovine, potem to nič ni novega in vidiš skozi, domačini pa na morju in v onem razen orožje ne ostane nič in čim pa domorod, da spuško in pa treba ga ubiti, absolutno, da je pa cel svet za. Kaj ti nagi še bojo tlenem spuškam grozili, veš? In zato je cel svet proti nubam, proti tudi Nuerom in Dinkam, samo tam zaradi direktne korist v dobri zemlji, ta črna puhelca, pa voda, nazir, nila, možnost kontrolirati Egipt, pa Sueški prekopov, vse to, so vendarle več vredni, kot so bili nube. Nube so bili najbolj zaostali, tudi bolj kot Dinke, pa nove, če smemo reči to zaostali. Tako razvit, v to smer razvit. Ni jem šans, no. Nubam, pa tudi ljudem v Darfurju, tudi Afričanom na jugu, v modrem milu ne vidim nobene možnost, da bo mednarodna skupnost, ki je naredila, zdaj mislim, na elite, na svet, kakršen je, na vodeče elite. Ker živimo mi vsi skupaj od tega, da je moti ljudi, da pridemo do njihovih bogatstv. Računamo, da bomo nekaj od tega dobili. Nafta je cnej, ko se jih Sudana odcepil. A veš? Mrzko še ni računal, da ne bo nove vojne, ker ni gospodarskih interesov za to novo vojno. Pozabili so, da se bodo ljudje sami se jo stepli bez boj. Vsi se nam pobijajo preprosti nomadi tam po Sudanu zdaj, kot Nueri, kot Dinke, na prisilo, na diktaturo, na to, da ga v en drug ustrelil, če se ne oborijo. Oni se borijo, ker rabijo jest. Šola, pa bolnica, to je še deleč, samo jaz hočejo. Te spopade med njimi izkoriščamo, da bojo izgubili to deželo in da bomo mi si razdelili z Arabci, s Kitajci, pač interesne sfere in izkoriščali pa tisto vzemljenje. To je pa tisto, kar srce boli, ker mi gledamo mamice, gledamo otroke, brez vsake šole, brez vsake prihodnosti in vidimo, da če nič ne povemo, s tem podpiramo, porivamo svet v to smer, da bomo tudi sami enkrat prišli na vrsto, ker to nas ne biti normalen, da se tam, dele, koliko smo rekli, eni pravijo tudi 30-40 tisoč ljudi mrtvih ali še v dveh mesecih, ali. Pa nič ne, bene pozornost. Se je zaradi nove vojne, ko so se ustavile dobave nafte, recimo, je Bašir prodal, lani je prodal, mislim, da je za 5 milijard zlata. Ja, ki so ga največ odnesli iz Modrega Nila in iz Nubskih gora. Iz tistega dela Nubskih gora, ki so ga že zasedali. Vse, približno polovico Nubskih gora so uspeli zasesti, ne. Polovica se jih brani, ne. Polovica janičarjev iz Nubskega gora, kot so Arabci, recimo, je napada te, ki so kao za pravico Nub, ki hoče ustati Afričan, ki se noče da to arabizirati. Ne. Ker arabizacija, pa prisilna islamizacija, je tudi orožje te vojne. Ne. Na ta način so dobili vse te janičarje. Indoktrinirali so jih. Tako da, Bešir se bo znajdu, za svoje elite, za pač
ta režim ima vse podkupljeno. Ne? Od vrha piramide skozi dol, zato pa še stoji, ker na ključnih pozicijah so še zmeraj Arabci, ki dobivajo podkupljine, da to piramido držijo, čeprav zdržati to ne more. Ne? Zdržati pa to ne more, ker če izgubijo Nubske gore, jim ne ostane nič dobre zemlje. Pa modro ni, ne? To je še zadnja taka dobra zemlja. Pa je puščava, pa tisto osko namakanje v Nilu. Če zgubijo Nubske gore pa modri Nil, nimajo več poso nafto, nimajo česar živeti več. In zato morajo pobiti vse Nube, ker tudi ti lahko pridejo do nekega referenduma, pa se odločijo za odcepitev in takrat bodo samo vzeli tudi zemljo svojo. Ne? Zato jih treba pobiti, zato je ta položaj staroselcev, no, enih najbolj nedolžnih staroselcev na svet, zame najbolj čisti so, najbolj so moralno pa etično čisti. To so, nam umira svet človeštva, oziroma, jaz upam reči, korenine človeštva, a pa človečnosti. Zaradi vrednot, ki jih tam vidim, kako se ljudje pomagajo, kako ravno zaradi tega, ker jih vojna sil, tam ne moreš preživeti kot individualist, ampak samo, če sodeluješ z drugimi. A ne? Kako si pomagajo drug drugemu, kako skrbijo za ženske, kakšne visoke vrednote so recimo zaščita otrok, kako se ljudje žrtvujejo za druge. Lej, pri nas je to čist zgin, ker je nepraktično v našem pragmatičnem svetu, ki so ga organizirali korporacije. Nam umirajo semena prihodnosti. Ti ljudje morajo preživeti zaradi tega, ker imajo kulturo, ki je bila razvita, Boha, da daje v daljni preteklost, ki jim je omogočila preživeti v sožitju z naravo, niso si uničili naravnega okolja. A veš, tam je vse zelo rahu v ekvilibriji, zelo je trhlo, zelo je na ivici vsega. Drevesa lahko takoj izginejo, če ga poselijo. Recimo. Samo če koze spustijo nekam, kot rastejo mladi mangovci, a veš, se bo vas osušila. Drugače se ne da tako eksperimentirati kot pa pri nas, ampak je treba točno živeti po Božji volji, tako kot je Bog rekel, v sožitju z naravo, z drevesi, z živami in z drugim. To zgubljamo. No? Zadnje praktično še tako živeče ljudi, kot so nam naročili daljni predniki skupni, zgubljamo ljudi. V Sudanu smo prijatelji skušali pomagati na velik način. Prej v Nubskih gorah, takrat še v prejšnji vojni, smo nosili tja zdravila, sredstva proti bolečinam, potem hrano, ko je bila najhujša lakota, pripeljali dva aviona prosa, pa sol, recimo, ker so se jim gol še delale, ker niso imeli nič natrijevega klorida. Dosili smo jim tudi šolske potrebščine, da pomagali šolam, se pravi knjige pa zvezke, pa tudi denar smo razdelili. Polhen kufer denarja, ki smo ga razdelili 550 družinam v plemenu Tačor, recimo. In so potem sami kupili tist, kar najbolj potrebujejo od arabskih tihotapcev. Ampak pokazali se je, da najbolj delujejo pa prav kamere, take mejhne. Začeli smo z konvencionalnem, potem smo jim nosili tele tane manjše, ki omogočajo, da jih lahko skriješ, snema pa vse zvok in video in preprečujejo posilstva. Tole, Arabci, ki to slišijo, pa to vidijo, ne upajo posiljivati, ker se bojijo, da jo pri tem posnet. Kamera se sama sproši na zvok ali pa na gibanje. To se pravi, jo lahko postaviš nekam in bo 50 ur čuvala tist prostor. Vse, kar pride not, bo posnet. Da se jih na različni način uporabljati. No. No, potem smo še prišli pa na zamisel teh letečih kamer, na mehnih helikopterjih, kvadrokopterjih, ki lahko snemajo iz zraka in spremljajo dogajanje v sovražnem taboru, recimo, lahko se da not gledati. Ne. Oni se pripravljajo, recimo, nalagajo orožje,
odhajajo ven iz baze, ker pomeni, treba ogen zakurt na gričih in naredi obestit s pomočjo ognjev, kot smo se mi včasih branili Turkov v Sloveniji. Po gorah smo kurili ogne, tako se oni pa obveščajo, da je bo nov napad in potem vsi ljudje bežijo visoko v gore s kravami vred. Tako kot mi, vse je še isto kot v turških časih, časih napadov na Slovenijo. Se tudi sovražniki bo isti, to so otomani bili, otomanski Turki in so dali bil pod otomani in ta kultura požiganja, pobijanja, lovljanja sužnov, treniranja janičarjev in posiljevanja in trganja nedonošenčkov iz materinih trebuhov in metanje v zrak in lovljenje na kopja in natikanje na kole in to so najhujše tehnike zavojevanja in prestraševanja in izganjanja in iztrebljanja ljudi. Vse to uporabljajo te vojske. In recimo v prejšnji vojni takrat šele naši filmi so prepričali svet, da se tam res to dogaja, kar smo mi trdili in z filmi, s posnetki, ki so jih naredili skupaj z našimi prostovoljci, lokalnimi staroselci v Nubskih gorah, po Darfurju, po Modrem Nilu, smo pritegnili veliko pozornost. Tuk deleč, no, da je bil Darfur, naprimer, glavna stvar na dnevnem redu vseh takrat predsednikov politikov tle v Evropi. Od Sarkozija do Merkleve, do Blaira, pa do samega Obame, pa do Busha. To, v bistvu res, jaz sem dobil izkušnjo, kakšno magično moč ima slika. Sploh, če je arhetipska, če izraža, če poveže, to začutimo. Tista slika nage vietnamske dekelce, ki beži pred napalmom na eni cesti dol v Vietnamu, je takrat imela večji moč, kot pa glasba, ki je podpirala recimo protivojno razpoloženje v zahodu, v zahodnem svetu. No in mi smo prav tako s parimi posnetki, s parim fotografijami smo pridobili cel svet za Nubske gore, pa poj za Darfur, a ne, skupaj z nekaterimi ameriškimi pa britanskimi aktivisti. In zdaj računamo, da bi lahko zavest, da Bog vse vidi pa vse sliš. Zato ne smeš nič narobe narediti, ker Bog vse vidi pa vse sliš. Ampak Bog je zdaj malo zmatran pa utrujen, recimo ne vidi več tok. In mu je treba nekako pomagati, da spet videl in slišal. In tehnika, ta tehnika je, so njegove oči in njegove ušesa. A ne? Tako domačini, ki so vsi verni, razmišljajo tam. Jaz pa verjamem pa v človeštvo. Človeštvo je tisti Bog. Vest naša je tisti Bog. A ne? Če mi vemo, da bomo sami prišli na vrsto, če ne bomo preprečevali razširjenja transaminaz, raka po telesu, po človeškem telesu, a ne? Iz Afrike, da je hujše pa res, v Sudan, potem se bo nam to začelo dogajati. In se dogaja, ker poglej Grčija, poglej Španija, poglej konc koncev Ukrajina zdaj. A ne? Boštjan Videmšek ima prav, tretji svet se sel v Evropo, mi bomo na vrst. Zato bolje tam to ustavimo in porinimo izven zakona, to ne sme biti legalno. Podobno kot tudi pobijanje, izvensodno pobijanje z droni, recimo, ki ga imajo vse zahodne države, pa tudi tile te glavni drugi gospodari na svet, za iztrebljanje resničnih, a pa lažnih teroristov. In ta tehnika, sicer ne, z raketami, je zdaj odziv zahoda, industrijskega sveta, pravzaprav pa celega tega lobija na premoč islamskih fundamentalistov, ki so se začeli razstreljevati, ker so videli, da smo pred tem nezaščiteni. Mi ne moramo zaščitati čist ves zahoden svet, vse naše železniške postaje, pa avtobusne, pa je nemogoče, ne, zares. Ne. Tako se prej islamski fundamentalisti niso znali braniti pred, pred našim strojencem. Najprej so verjeli, da so zaščiteni pred patroni, da jim ne mogoče skozi, potem so jih v bitki pri Kartumu Britanci pobili 100 000 dervišev, ki so bili tam oboroženi samo s sabljam pa solicam. To je bilo pred 150 letom. A ne? Takrat so se vsi v kolonialnem svetu potuhnili, ker so videli, da imamo mi tako orožje, kot atomska bomba, takrat je bila pa strojnica Maksim, ki je lahko izstreljevala 15 patronov na sekundo.
No, in ko so videli masakre, ki jih so jih kolonialni imperiji počeli, v imenu Boga in razvoja, česar koli že, so islamski fundamentalisti rabili 150 let, da so se zavedali, da še zmeraj lahko vero uporabljajo. Tako so tako tudi, ampak kroge so še skozi njih. Ne. Tis ni bilo res, da telesa ne bodo dovzetne za naboje. In po 150 letih so se zavedali, da še zmeraj lahko uporabljajo vero in da lahko ustvarjajo janičarje in hujskajo samomorilce. In odgovor Zahoda na tako premoč, kar naenkrat spet, so pa droni. Z droni mi zdaj lahko natančno pobijamo po tretjem svetu, posod potencialne, resnične ali pa ne, sovražnike. Zraven pa tudi povzročamo ogromno kolateralne škode, ubijamo tudi tiste, ki so okrog teh izbrancev, ki so ponovat vprašljivo izbran. Ne veš podatkov, kdo je recimo z teroristi dobivajo, agentje ameriški v Evropi, recimo v Nemčiji, kot da zaslišujajo prosilce za azil iz Somalije, iz Ugande, iz Nigerije, iz Sudana, iz Etiopije, iz Jemna. In preplašeni ljudje, samo da prišli na varno, da prišli svoje družine iz tistega pekla tam dol, izdajajo vse, kjerkoli mi je. In zato se zdaj dviga odpor proti uporabi dronov, ker so tako zlovešči, to treščne sklede sred lepega dne, samo popiska se. Ne. Recimo, tako je bil ubit tudi vodja darfurskih upornikov, njegov vodja pred 2 leti. Na Božič v Grmovju z raketo, ki je preletela na njegov GPS pozicijo izdano prek satelitskega telefona. Zakaj so ga ubili? Zaradi tega, ker ni hotel delati za tujce, ki je hotel delati za svoje ljudi. To pa ti danes ne moreš. Ti ne moreš biti upornik, vodja upornikov, pa ne biti podprt od enega od lobijev, v katerem so gospodari sveta. A boš delal za njih, a pa te bodo ubili. A boš delal za enega, pa te v gun ščito, pa te bodo ubili. Zato upor v Darfurju ne zmaga, ker ti uporniki delajo za svoje interese. Niso to ustvarjeni, kot recimo v Kongu, kot je M23, značilno uporniška skupina, značilno sestavljena iz plačancev iz Ruande, iz Konga, iz Ugande in M23 je v bistvu konštrukt korporacij, ne pa lokalen upor proti lovcem na služne, a pa tistim, ki hočejo pokrasti njihove minerale. In zato je ta upor čist v Darfurju in v Nuba in v Modrem Nilu. Tudi v Južnem Sudanu gre res za brand deželo, kot počivajo kosti tvojih prednikov. Ampak te spopade tuje korporacije izkoriščajo za svoje interese na naravnih virih. Vsi trije so bili že zavrnjeni na razpisih filmskega centra lani. Prvi je v tem v vrtalni napravi to, za iskanje vode. To je velika stvar, dva Mercedesova tovornjaka, na eni je naprava za vrtanje, na drugi pa CV. Vse vredno je 150 tisoč evrov. In največ prispevkov je prišlo prav potem tega, kar so ljudje lahko zvedeli iz našega dokumentarnega filma Darfur vojna za vodo, ki so ga naredila z Majo Vajs prav zato, ja, da angažiramo reakcije. In zdaj ta 150 tisoč evrov vredna mašinerija stoji priklenu doma pri njegovi mami na vrt, ker je ne moramo pelati v Darfur, ker nam nihče ne more pomagati, da bi to varno tja spravili. V Darfurju arabska vojska in džanžavidi in razne milice izsešujejo močvirje, da pojeli krape. Krapje so Afričani, so uporniki, ki jih hočejo izterati ven in to počnejo tako, da jim bombardirajo vodnjake. Mi jim pa skušamo spraviti vrtalno napravo, ki bo iskala, kje še je voda in delala vrtine, da je ljudje tam ostali. In tukaj se čisto kontradiktirajo interesi.
In nažalost so razmere tako slabe v Darfurju, da nam nobena uporniška skupina ne more pomagati v noč spraviti, tako kot so me spravili večkrat s kamerem, ampak z vrtalno napravo pa ne, ker so to vidi tudi satelita in mi lahko pošljejo raketo. Mija Farov je izjavila, da gre z nam. Rekla, če bom jaz z vami, vas skuj že ne bodo pobili. To pomeni, da imamo podporo tudi v Ameriki, veliko aktivistov bi nam pomagali, sam še zmeraj, prav zaradi nove vojne v Južnem Sudanu, recimo, tudi tle čez Južnem Sudanju ne bomo spravili. Južni Sudan je del za feudan, vsak pleme čuva svoje teritorije in z vsakmo se moraš dogovarjati pa pogajati, z Noeri pa verjetno sploh ne. Noeri, nas pa kuj predali za Arabcem, jaz mislim. Tako da, iz Čada se ne da peljati to vrtalno napravo v Darfur, ker je čadska politika zdaj skupaj z sudansko, z arabsko in te dva predsednika se si prej nagajala, to se pravi Bashir pa Idris Deby, tako da sta si podpirala upornike drug proti drugemu in zdaj skupaj preganata. Zato je ta meja neprehodna, neprestopna, se ji ne da čest, kot prej ne. Odrgeti se pa tudi ne da. To se pravi, samo Južni Sudan je bila zadnja šansa in lanskrat sem precej časa zapravil po ministrstvih v Džubi, ker sem se hodil dogovoriti, da bi ustanovili nevladno organizacijo v Južnem Sudanu, ki bi to vrtalno napravo sprejela, jo potem čez Južni Sudan spravila do blizu meje, v Nubske gore. Tam bi lahko vrtali beguncem vodo, v begunskem taborišču Ida, ker ni nobenih vodnjakov okrog, ben se tega ne spomne, si jih v ben tam noče, si jih vsi hočejo premestiti nekam drgem, v tisti kam džam, kot da bodo bolj pod kontrolo Arabcev, se pravi, gre res nekako za roto. Ampak vse se izgleda še možno, da se mi tja vštulimo zdravo in s to našo napravo, potem pa enkrat, ki je priložnost, uidemo čez mejo v Nubske gore, od tam pa, ki bo prva priložnost, v Darfur. V Darfur je napravo namenjena in mora priti jasno. Čeprav je od Nubske gora še vedno tam 2000-3000 km do Darfurja, pa so vmes arabske vojske, pa džanžavidi, pa vse, se bi biti dal, kako se ko prej to spraviti v Darfur. No, zdaj, ki pa vojna v Južnjem Sudanu, pa zaenkrat še ne vemo, kako, kaj storiti. Tudi zato grem zdaj, da preverjam, če bi se vendar da, kako zmeniti. Zaprav, podobno živimo kot pred 200 leti, ko je Ignacij Knoblehar prinesel misijon v Južen Sudan. Takrat v njegovi knjigi se isto, z njega se učim, pravzaprav, isto se je mogel pogajati z vsemi, isto opisuje, kako so pobijali nerabne sužne. Nič se ni spremenilo v Sudanu, ampak to ravno zaradi tega, ker denar, ki je bil namenjen za razvoj, recimo prvi se bil neodvisnosti, ni bil uporabljen za šolstvo, ni bil uporabljen za nove delovne mesta, kot rečemo. Zato, da bi ljudje začeli delati svojo hrano, da bi si spet namnožili črede, pa da bi kmetje lahko spet sadili pa želne. To se pravi, zadaj je zgleda še nekaj, ena najbolj surova logika in najbolj zahrbtna zarota, ne se tam ljudje med sabo pobijajo, potem bomo pa mi prišli, pa se bomo razdelili njihovo bogatstvo. No in proti temu mi delamo, da bi svet to razumel, da ne bi samo to, kar se vsem pa tja redko kdaj pojavil v medijih, da so to spopadi med plemeni, da se pove, da je bil denar pokraden za njihov razvoj, ker je takrat velikodušno prispeval v svet in da tam ljudem je privrel, tako kako nam recimo v Jugoslaviji, na Balkanu, ko je bil konc partija, smo se pobili med sabo, a ne? Zato, ker ni bilo več ene vere v skupno dobro prihodnost. Ti skriv, a ne? Ja, v Sloveniji, kaj rečem, da še ne več vemo, ravno zaradi našega video nadzora. V kar rečem, no, da smo pribili blokade, da so nas vsi mediji objavili, so nam dali možnost, da smo povedali to, kar vemo. In da zaradi tega vidim, kako grem po ulicah, pač ljudje, ki imajo dobrohodno, dobročudno, s podporo, izražajo podporo in so tudi ogromno prispevali, ne? Da je danes večkrat 1000 kamer v tej vojni med obema Sudanoma oziroma na meji med obema Sudanoma od Darfurja do Modrega Nila.
In tudi, da se tisti, ki počnejo grozodejstva, ne upajo tega početi. In zdaj mislim kar vse. Drnovšek takrat, ko je tudi podpiral to kampanjo, je izjavil, da so se ti mednarodni akterji vsi so začutili vzpodbudo, ker smo se mi vključili kot neutralni. Mi nismo dol hoteli krasti, mi nismo dol hoteli koncesiji ali pa pozicije strateške, geostrateške. Ampak res, kot zdaj še lahko, mi smo mlada država, mlada nacija in mi imamo možnost in dej preden bomo mi na vrst, probajmo se rešovati tako, da drugim pomagamo, da ne bo to uzakonjeno, da se kar ljudi prigana, ker nas bojo tudi prignalo, tleke, ker te je dobra voda, te so dobre gmajne, a ne? Nas bojo probali razhajkati, tako lepa državica, kot je Slovenija, bo težko ostala neodvisna, pa ljudje samostojen. Ker so pač ti kanibali, ki harajo svet toliko močen, da nas lahko spet našuntajo, da se skregamo med sabo in pobijamo med sabo in potem nam bojo vse vzeli. Ne? Ja, skušal bom spraviti nov model kvadrokopterja, ki zdaj lahko leti 15 km, se pravi 30 km lahko v radiju monetizira tla. Pa aktivirati grem tri satelitske krožnike, da bodo lahko stalno na internetu. To je res težko verjeti, da se oben drug ne pomuja, da bi jim dal možnost komuniciranja s svetom in s tem kričanja in sporočanja, kaj se jim dogaja. In to kaže, da tudi tiste tri organizacije, ki nas skrivejo, vendar ne pomagajo v obskrb vrah. Tri so tam in to jih ne smemo sicer povedati, ampak so NGO, nevladne organizacije, ki ne skrivej tihotapijo hrano, zdravila, ampak njihov interes ni res, da se rešil tam, ampak zgleda, tako kot so odcepili Južen Sudan, skušajo nahujskati ljudi, jih pripraviti na neki referendum, dosežiti od Arabcev neki referendum in potem bodo tam ustanovili protektorat, tako so ga na jugu Sudana. Ne? Ampak za ljudi to ne bo nič bolj, za domorodce to nič boljš ne bo, ker mi kavboji smo itak kosendijance pobili, tudi te bomo, nimamo odnosa do staroselskosti. Ne? Mi smo civilizirani, mi smo urban. Zato jim bomo poskušali dobiti čim več satelitskih krožnikov, pa čim več generatorjev, da sta dva tam. Ne? Se predstavljaš, za 2 milijona, 1,5 milijona ljudi, dva generatorja na dveh krajih, na enem mestu je pa sončna celica. No. To je sploh nezamisljivo, da otroci s prstom po pesku pišejo, da šole nimajo nobenih potrebščin. Da ne možeš biti painkillerji, ne možeš biti sredstvo proti malariji, recimo, če te zaloti. Torej, res, tam se ustvarjajo najbolj nemogoči, neudobni pogoji, da bi se ljudje vrnesili. In proti temu, da bi lahko kričali in bomo mi poskušali čim več satelitskih netov naštimati, pa za resen nadzor zraka, torej so igračke, s katerimi mi snemamo, sam to, kde zrajcemo ta velike, mejo med obema, med Mehiko pa med Ameriko kontrolira 10 ameriških dronov. In to zelo učinkovita, ne? Droni s kamerami. Ne z raketam. In to isto bi se mogli tle uporabiti. Zakaj ne? Tle, kaj ne hujiš, kaj ne hujiš trpljene. Zdaj, če svet ne bo odreagiral, potem se bo s tem skazal, kakšen je. Mi moramo samo povedati to. To je naša dolžnost. Nisem toliko naivan, da bomo mi rešili to vojno. Ampak, ker pa verjamem, da lahko naredimo, je pa, da čisto vsak na planetu veje desnico, da tle vsi skupaj žrtvujemo na žrtvenik sveta, kakšen je, da bi nam bilo še naprej udobno. Vsi smo odgovorni, a veš, vsi plačujemo davke, iz tega gre denar za orožje. Zaradi naše moči se na Kitajskem pa v Arabiji zdaj povezujejo, proti nam ne bodo dovolj voditi sveta, ne bodo nam dovolili vzpostaviti eno vlado, svetovno vlado. Vsi verjamejo teorije zarot, ti politični voditelji v tretjem svetu, vsi, ki so bili nekoč kolonizirani, gojijo isto mitologijo. In ta je, da je vsega kriv dolar, ameriška hegemonija, britanska, židovska zarota. In zato hočejo novo valuto,
ki bo neodvisna od Federalne rezerve, kot reštancajo privatno kukrčjo, v bistvu posojajo denar. In če bo res nafta prodajana za neko drugo novo valuto, lej, potem bomo mi Argentina postali tle. Mi ne živimo samo zaradi našega dela tako boljš, pa tako dober, pa tako varen, ampak ravno zaradi izkoriščenja tretjega sveta. In kakor smo vsi tako taki janičari, vsi tako indoktrinirani, ne naredimo nič proti temu, čeprav bi morali. Mi bi mogli da ustanoviti inštitucijo za video nadzor vsake vojne, ki se začne, ki se dogaja. Imamo tehnologijo, ne? S tehniko, naša tehnika zdaj lahko odziv, je lahko odgovor na to, kar nas sovražijo. Mi lahko zdaj pomagamo s to tehniko, ki imamo razvito, ravno zato, ko smo toliko stoletij ropali po celom svet, tam, ki je nekaj štrpljenje. S tem bomo dobili simpatije ljudi nazaj. S tem bomo dobili spoštovanje spet nazaj. Ker dele, te zadnjih 15 let smo se posod zamerili, ne? Ker smo podpirali naše gospodarje vojne, ki so marširali v Irak pa v Afganistan. Pa. Da je to tri četrt sveta ve in je proti temu. In mi lahko dobimo nazaj, da nas cenijo, kot so nas nekoč prej, zaradi znanja, zaradi izobraženost, zaradi človekoljubnost in zaradi resnično več še zmeraj demokracije in človekoljubnosti. Prosim, spremljajte, ja, spremljajte nas, kaj počnemo, spremljajte, kaj se dogaja v Afriki, še posebej v Sudan, pa v Kongo, recimo, pa pomagajte nam narediti inštitucijo, ki bo izven Združenih narodov, ki so total skorumpirani, izven NATO, ki delajo samo za interes enega dela sveta, enih lobijev. Pomagajte nam, da bo človeštvo ustanovilo tako inštitucijo, ki bo tam, ki je največje trpljenje, poslala robote, zdaj, če ni več junakov, ki so bili nekoč, ki so šli braniti ljudi, pa se žrtvovali. Robote, leteče robote s kamerami. Mislim, da je to največ, kar lahko naredimo. Da obvestimo vse, da obrnemo pozornost sveta v te rakove rane, da tam odrežemo te transaminaze, predno nas dosežejo po telesu človeštva.